1. december je dan boja proti AEC-u in tudi na prvi gimnaziji Maribor se tega dobro zavedajo. Kako? Bomo preverili. Hvala. Ja, že tradicionalno z lekarnami Maribor sodelujemo pri projektu Svetovni dan boja proti AIDS-u, ko simbolično razdelimo kondome dijakom v srednjih šolah in izvedemo predavanja. Tudi letos to tako upravljamo, čeprav smo malo večjo akcijo naredili s tem, da se prav na šole postavimo oziroma dijake tudi v mestu in delimo kondome in jih še bolj s tem ozaveščamo na to pomembnost. Kakšen je odziv ponavadi teh dijakov? Prvi odziv? Najprej so začudeni, da ti nekdo kondom potisne v roko. Je definitivno zanimivo, no, oziroma presenetljivo, ampak se mi zdi na koncu in postane prav zabavno in tudi oni uživajo v tem. Da bo užitek varen, da bi se čim več mladih resnično zavedalo celo smrtne nevarnosti in nezaščitene spolnosti, so delili kondome na šolskih hodnikih in mestnih ulicah. V mojih mnenjih se ne, no, tako preveč zavedamo. Ta bolezen je kar nevarna, ajc. To vem, in je pač nevarno za nas, za druge. Ampak je nalezljiva v normalni komunikaciji? Ne, mislim, da je spolno nalezljiva bolezen. Če se ti z nekom objameš, ne boš dobil ojca, ne, pač tako mi razmišljamo. Normalno se obnašaš, samo pač ne, nimaš spolnih interakcij. Ali pa pač zaščito, ne. Tako je. Se zavedamo, treba s kondomi, ne. Menim, da je vredo, da se obveščuje dijake, pa to. Da so bolj prividni pri spolnih odnosih, pa da ni to neka tabu tema. O njej so poslušali in razpravljali tudi na predavanju Rada Ivanoviča iz lekarn Maribor. Poudaril je pomen pravočasnega testiranja na spolno prenosljive bolezni in še vedno spregledane negativne socialne in psihološke posledice na življenje oseb, ki živijo s tem virusom. Človek, ki to prizna v svoji okolici, tvega socialno smrt. Zakaj? Zaradi tega, ker se ga bojijo. Bojijo se ga pa zaradi tega, ker ne razumejo, da se bolezen oziroma da se virus HIV ne prenaša z normalnimi odnosi socialnimi, ampak se prenaša izključno preko krvi. Torej, če je nekdo HIV pozitiven, me ne more okužiti v normalnih socialnih stikih. Z rokovanjem, delom, tako ne more. Najbolj enostaven način preverjanja je zaupno testiranje pri izbranem zdravniku, ki niti za pacienta, niti za zdravnika ne pomeni dodatnih stroškov.